No, več o dijaški literarni ustvarjalnosti pa v sredo ob 17:15 na našem prvem programu v oddaji Kdo se boji slovenščine. In s tem naslovom prihajamo do dveh, ki se gotovo ne bojita. Z nami sta Bojan Cvetičanin in Nipke. Živijo. Živijo, pozdravljena. Evo, smo stari znanci, smo se že videli v tem studiu. Preveč navdušeno sva začela za to zgodnjo uro. A prvo poskusiva še enkrat? Z nami sta Bojan Cvetičanin in Nipke. Pozdravljena v sobotni jutranji oddaji. Vidva sta tudi sodelovala v tem dokumentarcu, o katerem sem govorila, in to v delu o urbani slovenščini, kjer je tudi profesor Igor Saksida povedal, da je v bistvu ta urbana slovenščina v urbani muziki, v hip-hopu nekak spodbujevalec slovenščine. Kaj vidva mislite o tem? Oziroma, da se tam goji? Ampak velikrat se pa učita recimo rabo anglizmov pa kakih tujih besed. Kako vidva gledata na to? Kar se mene tiče, smo glasbeniki neke vrste sodobni pesniki in v glasbi naši mi pač nekako povemo, kako je in kako se dogaja zdaj in pač nekako razlagamo skozi svoje pesmi. In meni se zdi, da je slang ene vrste sodoben jezik in mislim, da je to tudi mladim najbližji, najbolj se sporazumejo s tem in tudi najbolj verjamejo temu, se mi zdi. A se ti zdi, da kdaj tudi vi kaj oblikujete slang ali pa celo date iztočnico za kakšne nove besede ali pa nove rabe besed? Definitivno se zgodi, da kakšna inovacija pride ven tokom ustvarjanja, sploh pa če rata komad popularen, pa mogoče to rata nek trend. Bojan, kako se pa ti recimo pri pisanju besedil ukvarjaš prav z jezikom, ker z vsebino se definitivno, kako se z jezikom? Veš, kako ti bom rekel, v prvi vrsti nikoli ne razmišljam, ko pišem tekst o jeziku samem. Načeloma se mi zdi, da ko ustvarjam, že avtomatično razmišljam v neki pesniški obliki. Se mi pa absolutno zgodi, da na koncu preberem stvari, pa vidim, da me nekaj hudo moti, pa ne vem točno kaj, in potem ugotovim, da sem uporabil besedo, ki zares sploh ne obstaja v slovenščini, zaradi tega, ker imam balkanske korenine in nekatere besede, ki jih doma mi uporabljamo vsakodnevno, kot pač navadne, mi potem kolegi rečejo, kaj? To je kako kaj? No, recimo. In potem grem to popraviti. Pa, kaj pa če se vrnemo v vajna srednješolska leta ali pa osnovnošolska, kakšen je bil pa takrat vajen odnos do slovenščine? Bi rekla, da se je kaj spremenil ali pa da je mogoče vajno delo tudi dalo eno drugačno svobodo pogleda na jezik? Kakšna sta bila recimo v srednji šoli prav med slovenščino ali pa pri slovenščini? Jaz vem, da sem si velikokrat dvigal povprečje z raznimi domišljijskimi spisi in tako naprej, kar se tiče pravopisja in tako naprej. Mogoče sem pa kakšen lapsus zgodil, ampak drugače pa lažje sem se izražal po svoje, svojimi besedami in se mi zdi, da je to tudi najbolj nekako avtentično za vsakega človeka, njegova pač govorica, njegovo izrazoslovje. To je tudi namen jezika v prvi fazi je izražanje pa komunikacija med sabo, ne? Ampak videla sta pa naredila tudi en komad skupaj, v katerem v bistvu zagovarjata tezo, da bo slovenščina izumrla. Je to res? A sem jaz narobe razumela? Zdaj se bom jaz rešil iz te zagate. Jaz nisem bil zraven, bil sem zraven, ker se je delal komad, ampak nisem izvajalec na temu komadu. Album je buden, komad je 2210, ne? Tako. Pod okriljem Drav Records je izšel. Tako. Pesem je v bistvu samplali smo pesem Brez besed, Berte Ambrož in Mojmirja Sepeta, katera je nastopila leta 1966 na Evroviziji kot prva slovenska pesem in tudi v temu komadu se mi nekako spogledujemo z potencialno fantazijo, kdaj bo slovenščina izumrla in da se to lahko zgodi leta 2210. Da ste jo samplali, pomeni, da ste prav vzeli ene ključne delanje? To pomeni, da smo v bistvu vzeli
Mi smo vzeli tudi celo neki besedila, ampak vzeli smo nekak ta glasbeni aranžma, kjer ga je potem Damjan Jovič preuredil po svoje. In tudi sam koncept je bil v bistvu dosti blizu. Mi smo delali komad, preden smo sploh slišali ta komad brez beseda, ne? Pa potem, ko smo ga nekako ukomponirali v naš komad, je šlo toliko lepo zraven, da je bilo mišljeno tako. No, mi posnetek iz leta 66 tudi poslušamo trenutno. To je torej aranžma Mojmira Sepeta in besedilo Elze Godal. Tako je. In to je v bistvu bil prvi komad v slovenščini na Evroviziji, ne? To je bil prvi slovenski komad, ki je nastopil na Evroviziji. Smo kar ponosni, no, da smo lahko v bistvu komponirali tak masterpiece v svojo glasbo. No. Ja, a lahko pa mi slišimo, kako zveni 2210 ali pa kakšen mali dražilnik tega komada, čist za priokus, ali pa da vidimo. Se boš pridružil Zagati? Se bom pridružil tej Zagati. Leta 2210 nobeden ne bo več govoril slovensk. Leta 2210 nobeden ne bo razumel teh besed. Brez besed. Mogoče se bomo pa takrat brez besed pogovarjali, a veš? A si misliš? 2210. Upajmo, da ne. Ne, Telepatsko. Jaz dam roko v ogenj, da slovenščina ne bo izumrla. Jaz tudi. Mislim, upam, no, ne vem. Ja, ne vem. Mi se bomo trudili, da... Tako, Največ, kar lahko naredimo, je, da se trudimo, da ne bo. pa da jo uporabljamo, ne? In da jo uporabljamo po svoje. Veš kaj, en super odlomek je iz Kdo se boji slovenščine, ki bi ga na hitro pogledali, če lahko. Mislim, da je profesorica oziroma učiteljica slovenščine popravljala tvoje besedila. Res je. Prosim, poglejmo, kako zveni Nipke v pravi knjižni šolski zborni slovenščini. Pojte v slovenščini zato, da mladina to sliši, da mlad človek to sliši. Ker ravno to je škoda, ne toliko, a bodo pisali dobro esej na maturi ali ne, ampak ali bodo našli prave besede, da bodo izrazili samega sebe. Zdaj, a se čutite kaj obremenjena, če je toliko rdečega? Ne, jaz sem bil pred kratkim še v gimnaziji, sem navajen. Si tega navajen. A si želite malo pogledati, kaj smo... Seveda. Ja, mene zanima. Evo, kle že na začetku leta 2210 nihče ne bo več govoril slovensko. In če bi se recimo, kako bi se to slišalo? Leta 2210 nihče ne bo več govoril slovensko. Šlo bi, v bistvu bi šlo skozi, ampak to, kar ne bi bil več Nipke. To pa je res, ja. Nazaj v šolo, Nipke. Dober point. Šlo bi čez, ampak ne bi bilo tvoje, ne? Ja. Jaz bi se zdaj preselila iz tiste Evrovizije 66 še na Evrovizijo 23. Bojan, mogoče imaš ti kaj več o tem zapovedati? Ja, Evrovizija 23 bo, ne? Bo. Ja, v Liverpoolu in tja gremo letos Joker Outi. V bistvu sem se šele danes zavedel, da sem kar malo živčen, glede na to, da pesem izide nocoj v oddaji emisije Liverpool, pa kasneje pač ob 9 zvečer na vseh platformah. In ja... Odločili ste se za komad v slovenščini. To se meni zdi tudi zanimivo. Kako ste prišli do te odločitve? Iskreno, to sploh ni bila tema, o kateri bi se pogovarjali. Nekako, ko smo se odločili, da bi šli na EMO, preden smo bili povabljeni direkt na Evrovizijo, smo rekli, ok, komad bomo naredili, slovenski komad bo, pa so nas poprašali, a ste kdaj pomislili, da ne bi bil? Ne, zares nismo, ker v slovenščini se iskreno jaz najboljš izražam. Predstavljamo Slovenijo na nekem toliko velikem mednarodnem festivalu. Tako v bistvu, kar se mene tiče, bi jaz najrajš videl, da bi vse države pele v svojem jeziku. Se mi zdi, da bi imela Evrovizija še malo tak večji blišč lahko zaradi tega. Ampak taktično ste pa izbrali naslov v mrtvem jeziku, oziroma v jeziku, ki ga pa poznajo gotovo vsi, ali pa rek, ki ga poznajo vsi. Ja, v resnici je do tega prišlo tako, ta beseda se ne pojavi v komadu nikoli, to vam lahko
Pač, A res? Zdaj povem, ne? Zdaj je kar spoiler. Ja, Čakaj, ja. jaz sem, ok, v redu, zdaj sem že kar mal, zdaj sem že jaz na trnih. Ja, Okay, ko mi čakam? v resnici je to pač samo povzetek celotne pesmi, Okej. sporočilo celotne pesmi. Jaz sem bil na klasični gimnaziji Poljane, tako da mi je ta ne mrtvi jezik Aha, oprosti. zelo ljub. Tako da ja, evo. Govorimo o latinščini, naslov komada je Carpe Diem. Vzdušje, ki nas čaka nocoj na misiji Liverpool, je bilo odlično, tudi off the record. Studio je bil nabito poln mladine, ki se je navdušeno odzivala na vsako vašo pobudo. Pa dajmo za konec pogledati, kako je to izgledalo. Ej, vi se samo imejte dobro. A ja, Carpe Diem je torej cover. Pa to ni bilo slovenščina. A ja, a to ni, a ja, jaz mislim, Ne, veš kaj? oprosti, jaz čakam, samo še to, no. Bomo nadaljevali kasneje, še pa oddaji, hvala. Hvala vam za obisk, hvala za debato. V bistvu se nam bosta pridružila še v izzivu. Ne? Ja, zdaj nas čaka pa resno delo. Gremo v laboratorij. Ja? Torej. Ko že govorimo o pomenu slovenske besede, se zdaj le spuščamo v laboratorij izzivov in torej besede v glasbi. Torej čaka naj upoznavanje slovenskih skladb in logika. Pa poglejmo. Pozdrav vsem, ki gledate to mega oddajo. To je res najboljša oddaja. Se gremo zabavati? Današnji izziv iz laboratorija bo ugani in zapoj. Ok, torej jaz rabim najti kaj. Slovenska pesem, Ja, torej jež. pa Jež, ja. tole. Jaz sem jež, ti pa ne? Ne? Ok, Posta pa dva, ki delata kaj? Galujta? Pač dva, ki se Tekaški jež. Ne. Kaj dela ena oseba zdaj to, pač, če pogledaš to? Teče. Pa to je ježek teka. Pa ja, pa se to sem ti postavil. No, zdaj bom pa še jaz tebega postavil. Ok, to, pa to. Kle je jezen, Ja, jezna mravljica, ja, huda mravljica. ja, še nekaj je pred tem. Kaj je to? 31. december. To je že bilo, kao, ok? Je huda mravljica. A ja, bila je huda mravljica. Ja, tako je. Ok, zdaj mislim, da so pravila jasna. No in zdaj bo najna naloga, da za njih v studiu pripraviva še več takih nalog. Ok, greva še kakšnega. Čakaj, spomnil sem se enega dobrega. Ok, imamo to, a že veš kaj mislim? A je. Ja, to je to. Evo. Dobro. Ok, nekatere so malce zahtevnejše, ene so pa kar lahke. No, izkažite se. Zdaj gremo. Ja, mi smo mojstri znakcev, emojijev, čustvenčkov, smeškov, zdaj bomo pa videli, drugi manj. kako to zgleda v praksi. Igraj. Igra je preprosta, tam gor se pojavljajo čustvenčki, mi pa ugibamo naslove kateri komad komadov. gre? Ekipa, ki prav ugani, dobi točko, ekipa, ki ne, se posipa s pepelom. Tisti, ki se je prvi utrne ideja, Bang. tole. Ok. Gremo začeti s prvim naborom znakcev. Kaj je to, avion prvo? A je to pič omejenko? Ne. Kaj je to? Od višine se vrti. Sam kje je vrti? Dol na tla. Trda tla. A imaš kakšno idejo? To je visoko leta, ga komar piči na trdnih tleh. Ne, no. Leti mrčes To je komar v si tla. bil, no. Ja, včeraj me je pičila ena stvar. Daj, Komar, ajde. Komar. Ne vem. A je to? A? Ne, druga ekipa. Midva pa praviva, da je to komad. Kdor visoko leta, nizko pade. Ja. Poglejmo, kaj pravi žirija. Priletela A ja, ljudska! Čez čevalko. Pa komar je priletel. Ok, v redu, ajde, gremo naprej. Prestoček. Nič. Lisi. Lisička je pravzaprav. Baraba! Mirjana, točka. Ok, vidim, da je tole. Plezam. Od višine se zvrti. Jaz sem probal, ne vem. Bravo. A je? Ja. Yes! Dobre. Ena. Kaj je to? Kaj? Siva pot. Čakaj.
Levo, desno. Muca gre gor pa dol, Ja, gor in dol, ne. Čez Šuštarski most, ne. ne. Zakaj je muca s tem trakom? Kaj je on? Gor, dol, levo, desno. Ne, to ni noben komad, ne. Gremo pogledat, ali kaj? Ne, imamo kakšne? Okej, v redu, v redu, v redu. Nisem Ta je bila pa pomislil. huda, meta joke. Čak, zdaj sumim, da bo mogoče kaj od Jokera. Siva pot! pot. Prej ste ga, ja. To, Filipke je bil preroški prej. Gremo naslednjo. Dobro, dobro, to. Mogoče moramo kar imeti na lagru par slovenskih komadov. Kenguru! Kaj pa to? Le, ko se nam Mercedes smeji, kao. Marko skače. Ja, pravilno. Bara! A je? Je. Okay, čak, koliko je rezultat? 2 proti 2. Dobro, zdaj. Izenačeno. V redu, imamo Odločilna. še par jih na zalogi, a ne? Ja. Ja. Aja, lej, kar šibajo naprej. Plešejo. Pleši, črni kos, kaj bo splešal, če si bos? Pleši, črni kos je pa nastopil. A je? Ja. Pravnik. Sploh nimamo časa za Jaz posvet. mislim, da bi dva harava, ne? Ja, lej, 3 proti 2 imamo. Prosim. Mi gremo pa na morje? Ne. A ne, hud na... Čakaj. Nik pa nipko. Kaj praviš? Čakaj, prosim, greva palmo, Jamajko neki. Jamajka. Jamajka. Ne, ni to prav. Čakaj, okej, ajde, no, ajde, povejta, če veste. Dej. Ja, daj ti. Ne, Prosim, peva na Jamajko. greva na Jamajko. Ne. Pulj sta bila suverena. Blizu. Okej, imamo še 2-3 do konca. Ja. Čuk se je oženil. Pravilno. Obrn. Drž me, Nipke, drž me. Okej. Naprej. Odločilna. Izenačeno je, to je odločilna. Ja. Dvakrat zvoni. Poštar zvoni dvakrat. Pravilno. A je? 4-3. Joj. Yes! Tole je bilo super. Za las je bilo, bravo. Čestitke. Bojan sploh ignorira. On je... A bo? A ja, še eno. Čak, okej, to je zadnja, še 15 sekund. Hiši nas proti sonca. Poglejmo, kaj prav žiri. Yes! Izenačeno. V redu, ne vam bo. Da je bila zadnja. Ne vam bo. Izenačenje. Izenačenje je. Še ena je. Ni še kaj. Ta pa je odločilna. A ta je odločilna. Kompas. Leti se, bre! Sorry. Okej, to je bilo napeto. Hvala za igro. Čestitke. Čestitke. Lepa igra. Tisti, ki ste bili na počitnicah, upam, da so bile lepe. Tisti, ki boste ta teden se ustavite še kaj na TV Slovenija, imamo odličen počitniški program. Danes pa seveda vsi gledamo misijo Liverpool. Ja, naslednjič pa zdravje, se vidimo.